Lep aprilski pozdrav in dobrodošli v oddaji Popotniški snap. Z vami sem moderator Tilen Nipič, prostovoljec Popotniškega združenja, ki v sodelovanju z Mladinskim kulturnim centrom v Mariboru organizira današnjo spletno predavanje. Oddaja je eden izmed projektov združenja, ki spodbuja zavest o trajnostnem turizmu in mladinskem popotništvu. Vkolikor še niste, ste vabljeni, da preberete katerega izmed popotniških prispevkov v spletni reviji Globetrotter, ki jo najdete na uradni spletni strani združenja. Pa pričnimo sedaj z bistvom tokratne epizode. Podali se bomo na oddaljeni otoški Mauriciji, ki je ena najgosteje poseljenih afriških držav, prav tako pa je prepoznavna kot eksotično letovišče. Otok so v zgodovini v svoji posesti držali številni kolonialni narodi, vam bo pa več zanimivosti iz prve roke predstavil gost oddaje, popotnik Miran Šinko. Torej Miran, pozdravljen in ponovno dobrodošel v naši oddaji. Dober večer, hvala za ponovno povabilo. Nazadnje smo se skupaj potepali po Uzbekistanu, sedaj pa se selimo na rajski Mauriciji. Mogoče lahko s par besedami opišeš, kaj nas čaka danes? Ja, tako je. Lansko leto smo bili v Uzbekistanu, če se mogoče kdo spomni. Sem takrat povedal, da Uzbekistan ni destinacija za popotnike, ki imajo radi morje, saj gre za dvojno zaprto državo, kar pomeni, da nima izhoda do morja. Tokrat se pa bomo podali na destinacijo, ki pa je zelo primerna za ljubitelje morja. Gremo na otok v Južnem Indijskem oceanu, ki se ponaša z belimi peščenimi plažami, potem obliva ga turkizni ocean, ima tudi hribovito poraslo notranjost, obenem pa ima otok tudi pomembno zgodovino, ponaša pa se z rasno in narodnostjo pestrostjo. To je, lahko rečemo, da res pravi raj oziroma pooseblja pravi raj na zemlji. Sedaj lahko začnemo s predstavitvijo, jaz pa vse, ki nas spremljate, prošam, da lahko oziroma vas obveščam, da lahko prosto postavljate vprašanja, komentarje, mi pa bomo poskušali odgovoriti ažurno tekom in na koncu predavanja. Tako da lahko pričnemo tudi s predstavitvijo. Pa se podajmo na Mauriciji. Najprej se bom dotaknil lokacije Mauricija. Kot vidimo na zemljevidu, je Mauricij obenem država, pa tudi otok, oziroma največji otok te države v Indijskem oceanu. Geografsko pripada Afriki, najdemo pa ga približno 2000 kilometrov od obale jugovzhodne Afrike in še bolj natančno okrog 800 kilometrov vzhodno od otoka Madagaskar. V slovenščini ime države pa otoka imenujemo Mauricij, medtem ko originalno je ime države Mauritius, ima pa tudi svojo francosko različico in se v francoščini imenuje Île Maurice. Mogoče manj znano pa je, da Mauricij pripada tako imenovanemu Maskarenskemu otočju. Moram povedati, da to poimenovanje nisem poznal niti sam. V to skupino pa spada recimo Mauricij, potem otok Rodriguez, tudi Reunion, ki pripada Franciji. Gre za skupino vulkanskih otokov, ki pa so poimenovani po portugalskem raziskovalcu Mascarenhasu in zato pač tudi Maskarenski otoki. Kot sem že prej rekel, Mauricij je tako država, ime države, kot tudi ime največjega otoka. In tako Republika Mauricij je poleg otoka Mauricij sestavljena še iz enega večjega otoka, to je Rodriguez, ki pa je vseeno kar precej manjši od Mauricija. Državo pa sestavljajo tudi manjši in slabo poseljeni otočji, to sta Agalega in Saint Brandon. Mauricij pa si lasti tudi otočje Chagos. To otočje je trenutno še v sestavi britanskega teritorija Indijskega oceana. Mogoče je kdo spremljal po televiziji lansko leto, leta 2024, so se pač Britanci zavezali, da bodo otočje Chagos vrnili nazaj Mauriciju, ne bodo jim pa vrnili otoka Diego Garcia, kjer je skupna britansko-ameriška vojaška baza. In ravno to otočje Chagos je zelo znano po
svojih prebivalcih, ki so jih Britanci preselili na Mauricij in tudi na druge države. In ti Čagosijanci, kot se jim pravi, si prizadevajo, da bi se lahko vrnili nazaj na svojo prvotno domovanje, vendar jim tega ne dovolijo. Vseeno je pa to zdaj od te izselitve minilo že, mislim, da več kot 50 let, tako da bo tudi zanimivo, kaj se bo z tem območjem oziroma otočjem Čagos dogajalo v prihodnje. Torej, še vedno so posledice kolonializma, oziroma lahko gledamo današnji kolonializem, ne, kjer se dejansko ne morejo vrniti na otok, no, s domorodno pač prebivalstvo. Ja, tako je. Saj Britanci kot razlog navajajo, da baje ti prebivalci, ki so jih izselili, niso domorodci, ker naj bi bili na te otoke tudi naseljeni, čeprav oni trdijo, da so domorodci. Obenem pa tudi Mauricij preveč ne pritiska na Veliko Britanijo, da jim naj pač dovoli tem Čagosijancem, da se naj vrnejo na otok, ker tudi si Mauricij hoče ohraniti dobre odnose z Veliko Britanijo, kar je nenazadnje tudi pomembno. Tako da to je nekako pač dvorezen meč z temi Čagosijanci. Dejstvo pa je, da na Mauriciju ti Čagosijanci živijo v zelo slabih pogojih in nekako veljajo za drugorazredne državljane. Torej lahko sklepamo, da ne bo v kratkem prišlo do tega, da se jim uresniči želja. Mislim, da ne, tudi če se bi lahko vrnili na otočje, pa vsekakor ne na otok Diego Garcia, odkoder izvirajo, ker ti tam bo še naprej britansko-ameriška vojaška baza, ki pa jo pač tam vzdržujejo zaradi strateških razlogov, zaradi lokacije. Ja. Otok Mauricij je velik 1900 kvadratnih kilometrov, skupna država, se pravi Republika Mauricij, pa zavzema 2040 kvadratnih metrov, kar pomeni, da veliko večino površine celotne države zajema prav otok Mauricij. V grobem lahko povemo, da je otok dolg 65 in širok 45 kilometrov in kot otoki v tem delu sveta je tudi Mauricij vulkanskega izvora, star celo nekaj milijonov let. Na Mauriciju živi okrog 1,2 milijona prebivalcev. Kot si že prej rekel, je to ena najgosteje naseljenih držav Afrike, obenem pa tudi eden najbolj gosteje naseljenih otokov na svetu. Medtem ko na ostalih otokih države Mauricij pa živi samo 50.000 ljudi in še od tega jih največ živi na otoku Rodriguez. Obenem pa Mauricij velja za najbolj razvito državo Afrike, včasih pravijo, da je najbolj razvita država Afrike so Sejšeli, spet drugič, da je Mauricij, vsekakor pa po dohodku na prebivalca je Mauricij v samem vrhu afriške celine. Lahko rečemo, da tukaj v tej državi pomembno vlogo v gospodarstvu igra tudi turizem, ne? Tudi po prihodkih, seveda. Ne? Tako je. V preteklosti je največjo vlogo imelo kmetijstvo in to je bila predvsem pridelava sladkornega trsa. Sicer s tem se bavijo tudi še danes, vendar nima več tako velikega vpliva na gospodarstvo, kot je imelo v preteklosti, kajti bili so pač zelo odvisni od prodaje sladkorja in tudi od svetovnega trga. Se pravi, če je cena na svetovnem trgu sladkorja padla, so bili majhni dohodki, če je bila cena visoka, so bila visoki dohodki. Poleg vsega pa je tudi to seveda kmetijstvo in je odvisno od suš, pa tudi od vremena, če je dosti dežja, malo dežja, in nekako so se trudili gospodarstvo razpršiti in nenazadnje je prav prišlo, da je to tropski idilični otok, ki ga številni ljudje želijo obiskati in posledično so razvili turizem. Vseeno pa je potrebno povedati, da je otok dosti bolj priljubljen recimo pri Evropejcih kot med Američani. V zadnjem času pa na otok prihajajo tudi številni turisti, pa ne samo turisti, ampak tudi priseljenci iz Južne Afrike. Zanimivo. No, naj se dotaknem zgodovine Mauricija. Kot sem povedal, otok je vulkanskega izvora, star nekaj milijonov let, a je bil v času odkritja nenaseljen. Se pravi, to pomeni, da je Mauricij trenutno naseljen kakih dobrih 400 let samo.
Poznali so ga že Arabci, vendar niso ustanovili nobene naselbine na otoku in so otok imenovali Dina Arobi. In še danes je eden izmed najboljših hotelov na Mauriciju, v predelu Le Morne, imenuje Dina Robin, se pravi, nosi ime po tem imenu, ki so jim ga dali Arabci. Potem otok so poznali tudi Portugalci in vendar podobno kot Arabci, tudi oni niso ustanovili nobene stalne naselbine. Tako da za prve naseljence veljajo Nizozemci, ki so otoku vladali večino 17. stoletja. Pravi se, da so tudi pripeljali prve afriške sužnje, potem se pravi uvedli so sužnje lastništvo, posadili so prve plantaže sladkornega trsa in lastijo si pa tudi neslavni privilegij, da so iztrebili Doduja, se pravi najbolj znanega Mauricijčana, vendar o tem bova več povedala kasneje. Potem Nizozemcem so sledili Francozi, ki so na otoku vladali večino 18. stoletja. Otok so preimenovali v francosko ime Île-de-France. In nekako so otok najbolj zaznamovali, saj še danes jezik na Mauriciju bazira na francoščini, potem tudi večina imen na otoku je francoskih, pa tudi angleška imena krajev se izgovarjajo bolj po francosko kot po angleško. No, Francoze so nasledili Angleži, se pravi, oni pa so bili na Mauriciju večino 19. stoletja, vse do nekako 1968, ko je Mauricij postal samostojen, najprej v okviru Commonwealtha, kasneje pa je postal samostojna republika. Zanimivo je, da ob prevzemu oblasti od Francozev so se Angleži zavezali, da bodo spoštovali vero, jezik in običaje francosko govorečih prebivalcev. No, pomembna prelomnica na Mauriciju je bilo leta 1835, ko so ukinili sužnje lastništvo, se pravi, črnci, sužnji so postali svobodni in jih več niso mogli uporabljati kot poceni delavce oziroma zastonj delavce na svojih plantažah. In takrat so se Angleži odločili, da bodo pripeljali poceno delovno silo iz svoje kolonije Indije. Pravijo, da naj bi se priselilo okrog 500 milijona ljudi iz Indije, medtem ko celotno število prebivalcev Indijcev, ki so jih odpeljali po različnih kolonijah, naj bi bilo 2 milijona, in tako tudi najdemo Indijce na Trinidadu, v Gvajani, na Fidžiju, v Maleziji, pa tudi v nekaterih državah vzhodne Afrike, ki so bile pod britansko okupacijo. In ravno posledica prihoda Indijcev je ta velika verska in tudi narodnostna pestrost, ki tako zelo odlikuje Mauricij danes, vendar tudi o tem bom več povedal v nadaljevanju. Mogoče bi te na tej točki samo vprašal, ni toliko vezano z zgodovino, pa seveda tem deljenjem Mauricija med številnimi kolonialnimi narodi. Kakšna pa je bila dostopnost, kakšna je dostopnost Mauricija? Kako si ti prišel na Mauricij, oziroma seveda letalsko, z letalskim prevozom verjetno, ampak kakšne so povezave? Mogoče toliko še za nazaj. Bolj ali manj edina povezava z Mauricijem je letalski prevoz. Direktni leti iz Evrope trajajo tudi več kot 10 ur, medtem ko popularni pa so prestopi na Bližnjem vzhodu. Obstaja sicer še ena druga možnost in to je prihod z ladjo, vendar ta možnost ni najbolj praktična, saj vožnje z ladjo, kot vemo, trajajo zelo dolgo časa in prav trgovina z ladjami oziroma ladijski promet je bil zelo pomemben v preteklosti, saj Mauricij je služil kot postojanka med Evropo in Azijo, kajti takrat še ni bilo Sueškega prekopa in so ladje morale pluti okoli Afrike in seveda so se vmes morale tudi ustaviti na kakem otoku, da so si zagotovili vodo, pa potem tudi hrano, in prav Mauricij je bil ena izmed postojank, kjer so se te ladje ustavljale.
To pa dokazuje to strateško vlogo, ki si jo tudi omenil prej, bližnjih otokov, no, in samega Mauricija. Nekoč, ja. Ravno zato so se pa kolonialne sile, tako Nizozemci, pa Francozi in Angleži, tudi borili za te otoke, ne, da so se jih potem lahko lastili. Sedaj se bom dotaknil prebivalstva. Kot sem že prej povedal, otok je bil nenaseljen do 16. stoletja. To pomeni, da vsi prebivalci Mauricija so priseljenci in zaradi tega si nihče ne more pač lastiti primata, da je bil na otoku pred drugimi. In iz tega baje tudi izvira velika strpnost med prebivalci. Kot sem že prej povedal, Mauricij je rasno, narodnostno in versko zelo pester. V grobem pa lahko povemo, da prebivalci prihajajo iz Afrike, to so pač v glavnem bili sužnji, potem iz Evrope, kolonizatorji, in tudi iz Azije, se pravi indijski delavci, pa tudi recimo trgovci iz Kitajske. Se pravi, kot sem rekel, v grobem so to potomci afriških sužnjev, indijskih delavcev, kitajskih trgovcev in evropskih kolonizatorjev. Ta slika, ki jo vidite, to sem posnel na lokalnem avtobusu, in ko sem stopil gor, se mi je zdel res zelo dober motiv, in kjer lahko vidimo, kako je prebivalstvo res rasno pestro. Sicer sem bil deležen nekaj tudi grdih pogledov, ker sem jih fotografiral, vendar vseeno nisem hotel izpustiti te priložnosti iz roke. Drugače po mauricijski ustavi se prebivalci Mauricija delijo na Indo-Mauricijčane, se pravi, to so pač tisti, ki so hindujci, potem Sino-Mauricijčane, to so tisti, ki prihajajo iz Kitajske, potem muslimane. Moram povedati, da tudi muslimani prihajajo iz Indije, tako da niso vsi Indijci, ki so na Mauriciju, da bi bili hindujci, ampak so tudi muslimani, nekaj pa jih je tudi katolikov, seveda. No in potem pa obstaja še generalna populacija. V generalno populacijo pa sodijo vsi tisti, ki se ne znajdejo v ostalih 3 kategorijah, se pravi, v to skupino spadajo recimo potomci črnskih sužnjev, ki so krščanske veroizpovedi, potem tudi beli kolonizatorji, ki so tudi večinoma pač recimo katoliške ali pa protestantske veroizpovedi, in tako dejansko belci, črnci pa tudi mešanci spadajo v to 4. kategorijo, saj niso ne Kitajci, niso ne hindujci in tudi niso muslimani. No, versko pa lahko povemo, da približno 50% prebivalstva so hindujci, potem nekako 25% so kristjani, slabih 20% je muslimanov, pa ostalo so pa recimo ateisti, najdemo pa tudi nekaj kitajskih verovanj, čeprav je potrebno povedati, da večino Sino-Mauricijčanov, se pravi priseljencev iz Kitajske, so na Mauriciju kristjani oziroma katoličani celo. In niso... Kljub pestrosti religiozni še vedno prevladuje hinduizem, pa verjetno tudi vplivi kolonizatorjev, torej krščanstvo. Ja, kot bom v nadaljevanju povedal, je Mauricij celo 3. država na svetu, ki ima največji procent hindujskega prebivalstva. Prva je seveda Indija, druga je baje Nepal, potem 3. pa je z 50% že Mauricij. To pa zanimiv podatek. Ja, tako da pač hindujci so zelo zaznamovali Mauricij, vendar pa, kot sem prej povedal, iz Indije so prišli tako hindujci, kot muslimani, kot tudi kristjani, saj ne nazadnje recimo predel Indije, kamor tudi dosti ljudi potuje, Goa, je bila portugalska kolonija v Indiji in tam je pač večina prebivalcev katoliške veroizpovedi. Zanimivost Mauricija je, da nima uradnega jezika, večina ljudi pa govori mauricijsko kreolščino, ki pa bazira na francoščini, tako da če poslušaš pač ta jezik, ti vleče na francoščino. Dosti ljudi obvlada seveda tudi angleščino in francoščino, večina pa jih govori celo več jezikov. To pa predvsem imajo dosti teh indijskih jezikov, recimo tamilščina, pa
ne vem, zdaj se točno vseh jezikov ne morem spomniti, in ki jih pač mogoče govorijo doma, medtem ko v šoli se pa učijo recimo angleščino ali pa francoščino. Torej, lahko rečemo, da ni problem komunicirati na tej destinaciji. Ne, se lahko sporazumeš, sploh, ker pravim, angleščina ni uradni jezik, ima pa skoraj status uradnega jezika, ne. Vendar so pa vseeno bolj naravnani na francoščino, tudi če recimo k domačinom pristopiš, te bodo najprej vprašali po francosko in šele, če vidijo, da ni odziva, potem preklopijo na angleščino, ki jo pač velika večina ljudi tako pač obvlada francoščino kot tudi angleščino. Že prej sem povedal, da... Ja? Pardon, kar nadaljujem. Ja. Že prej sem povedal, da večina krajev na otoku ima francoska imena, pa tudi tista, ki imajo angleška imena, jih bodo domačini v mauricijski kreolščini izgovarjali po francosko, tako da ne po angleško. Zanimivo, ker tukaj se mogoče celo domačin bolj tebi prilagodi, ko vidi, kateri jezik, oziroma ko vidi, da pač turist ne govori francosko, kot pa da bi se dejansko turist poskušal s katerim drugim jezikom sporazumevati z domačinom. Oni se vsaj lahko, ker obvladajo oba jezika. Jaz bi se težko jim prilagodil z francoščino, ker moje znanje francoščine je minimalno, medtem ko angleščina mi še kar gre. Tako da pač je praktično to, da obvladajo oba jezika. Definitivno. Ja, in kot so že prej govorila, pomembna gospodarska panoga je turizem, potem še danes tudi kmetijstvo, saj okrog 10% ljudi je še vedno zaposlenih v kmetijstvo, pomemben je tudi storitveni sektor, seveda javna uprava, pa tudi finančni sektor, saj Mauricij se proba pač predstaviti kot finančno središče Afrike. V preteklosti pa, kot sem tudi že prej povedal, je gospodarstvo v veliki meri slonilo na kmetijstvu, se pravi na pridelavi sladkornega trsa, vendar so to v zadnjih letih diverzificirali in tako so s tem zmanjšali pač odvisnost od sladkornega trsa. Še danes pa, ko se pač pelješ po otoku, vidiš številna polja sladkornega trsa in se pravi, velika večina obdelovalnih površin je še danes poraslih z pač sladkornim trsom. No, sedaj se pa bova ustavila pri najbolj znanem Mauricijčanu, ki pa dejansko več ne živi, in to je Dodo. Dodo je bil približno 60 centimetrov visok, vendar ne leteč, precej neroden ptič, pa tudi baje zelo zaupljiv, saj ko so prišli prvi naseljenci, so Dodoji pač verjeli, da so ljudje samo prijazni obiskovalci, vendar se niso zavedali njihovih prehranskih navad in tako se je Dodo hitro znašel na jedilniku Evropejcev, ker naj bi imel baje zelo okusno meso. Ljudje so pa na žalost s sabo prinesli tudi podgane, miši, prašiče in obenem so iztrebili tudi življenjski prostor Dodoja in tako nekako pravijo, da v 30 letih po prihodu Nizozemcev Dodo več ni živel, ampak so ga iztrebili. Fotografij se seveda ni ohranilo, ker v tistih časih ni bilo še fotoaparatov ali pametnih telefonov. Našli pa so baje nekaj okostij, pa tudi nekaj risb, ki so jih pač narisali prvi naseljenci, obstajajo tudi pisni zapisi, no vseeno pa danes lahko Dodoja še vedno vidimo, ampak v obliki plišastih igračk, kajti prodajajo ga kot spominka in enega takega sem si kupil tudi jaz. To je Dodo, vendar ni živ. Ta Dodo, ki je prišel zraven v Slovenijo. Ja, ta je prišel, ja. Čeprav torej v splošni javnosti lahko na nek način posredno krivimo Nizozemce, kot kolonizatorje za konec te vrste, ampak drugače je Dodo tudi prisoten pač v kosti Dodota in s tem povezani artefakti so v številnih muzejih, pomembna atrakcija oziroma zanimivost po celem svetu, ker je to pač zelo znan ker je zelo redko. Ptica, definitivno. Ker je zelo pač redki ptič in ta okostja, ne vem, mislim, da se nedolgo nazaj bral, da nekje v Angliji imajo glavo Dodoja,
in potem pač velja za zelo zaželjen pač artefakt, ker jih je zelo malo na svetu. Drugače pa samo ime Dodo je kar smešno in Dodo nekako prevajajo, da so jim Nizozemci rekli Dodo kot neumen ptič. Zato sem tudi napisal, da je Dodo bil precej zaupljiv ptič in on pa pač z tega razloga, ker ni imel nobenih plenilcev na otoku in se nikogar ni bal, ne. In zato je pač tudi mislil, da so ti prišleki, ne vem, se jih ni bal, vendar so na koncu Dodoji potegnili kratko in so jih pač iztrebili. Zanimive zgodbe, no, so. O tem ptiču lahko dejansko trdimo. Ja. No, to pa je pogled na Mauricij iz zraka. Mauricij ima 330 km obale, od katerih je 150 km belih peščenih, lahko bi rekli rajskih plaž, ki so pač magnet za številne obiskovalce, tudi za mene. In Mauricij pa obkroža tretji največji koralni greben na svetu, ki varuje lagune in zalive pred odprtim morjem, se pravi pred vodami Indijskega oceana, kjer Mauricij leži. No, obliva ga ocean v neštetih odtenkih modre barve in pač ravno zaradi vseh teh atributov, ki se jih naštel, pa velja Mauricij za enega najlepših tropskih otokov. No, tega so se dotaknila že prej, kako prideš do Mauricija, ker je pač otok, je skoraj edini in vsekakor najhitrejši način prihoda letalo. Potem seveda tudi ladja, vendar to traja zelo dolgo in ni priporočljivo. Avtobusi vozijo skoraj po celem otoku, so številni, poceni, vendar ne najhitrejši. Sploh tisti, ki niso ekspresni, se kot radi pogovorno pravimo, se ustavijo pri skoraj vsakem grmu, tako da vožnja lahko dolgo traja. Seveda lahko najamemo avto za raziskovanje otoka, rent-a-car, vendar je potrebno vedeti, da vozijo po angleško, se pravi po drugi strani kot mi. Imajo pa tudi številne taksije, zelo popularno pa je, da najameš avto z šoferjem, ki potem dejansko služi kot voznik, obenem pa tudi kot vodič in te vozi po otoku. Tako recimo privatna tura za dva okrog 80 evrov je bila cena. No, Mark Twain, ameriški pisatelj, je povedal ob obisku otoka, rekel, da je bil najprej ustvarjen Mauricij in šele nato nebesa, se pravi, da so nebesa kopija Mauricija in se pravi, za njega je Mauricij predstavljal nebesa na zemlji. No, na peščenih plažah lahko brezskrbno uživamo, vendar pa bi to bil greh, kajti Mauricij ponuja dosti več. In zato se moramo podati naokoli po otoku, da odkrijemo njegove naravne lepote in pač tudi kulturo. Zdaj se bomo ustavili v glavnem mestu Mauricija, ki se imenuje Port Louis, kot bi mi izgovorili, je glavno in največje mesto Mauricija s približno 150,000 prebivalci, obenem pa je tudi finančno in politično središče države. Leži ob morju na severozahodni obali otoka in je pomembno pristanišče, saj že kot sem prej povedal, so se tu ustavljale tudi ladje, ki so plule med Evropo in Azijo. Je pa seveda še danes pomembno pristanišče. Port Louis domačini izgovarjajo v svoji kreolščini kot Port-Louis ali Port-Louis in je bil poimenovan po francoskem kralju Ludviku XV in ime se tako pač prevede kot Ludvikov zaliv. Zgodovinska trdnjava na hribu, s katere se ponuja lep razgled na mesto, se imenuje Fort Adelaide, zgradili pa so jo Angleži leta 1830 za obrambne namene, seveda danes ne služi več svojemu imenu, je pa turistična atrakcija zaradi lepega razgleda. Moderni predel mesta se imenuje Coudon Waterfront, najdemo ga ob morju, ima pa številne trgovine, restavracije, pa tudi muzeje in hotele. Je najbolj urejeni del mesta, ki ga seveda noben obiskovalec Port Louisa
ne izpusti iz svojega programa. No, tu pa najdemo tudi muzej umetnosti in zgodovine, v katerem hranijo dve izmed najbolj dragocenih znamk na svetu. Mogoče je že to slišal za znamke za 1 in 2 penija iz leta 1847. To sta bili prvi britanski znamki, ki sta bili izdani zunaj Velike Britanije. In natisnjeni sta bile sicer v 500 izvodih, kar ni tako malo, vendar pa sta skozi zgodovino pač postale tako slavne, da jo danes vsi hočejo imeti in se prodajajo za milijonske zneske. In tako je pač konzorcij podjetij iz Mauricija zbral $2 milijona in so jih leta 1993 ti dve znamki kupili in danes jo hranijo na otoku ravno v tem muzeju. To je lep primer dobre prakse, kako so dejansko svojo dediščino vzeli nazaj in danes predstavljajo pomembno atrakcijo, tudi za posebej kakšne nišne obiskovalce, mogoče kateri tudi zaradi tega pridejo obiskati Mauricij. Točno tako, ker znamke izvirata iz tega otoka in meni se zdi res lepo, da so jim je uspelo zbrati tako velik znesek, da so ti dve znamki spet lahko pripeljali domov. V Cowdown Waterfrontu pa najdemo tudi ulico z dežnikami oziroma Umbrella Street in je spet popularna točka za influencerje in se pogosto znajde na socialnih omrežjih. Srce Port Louisa je trg Place des Armes, kjer najdemo številne palme, pa tudi kolonialne zgradbe še iz francoskih časov, v katerih danes domujejo državni organi. Seveda pa zaradi svoje kolonialne zgodovine v mestu najdemo bogato, pač številne zgradbe, ki odražajo to bogato in raznoliko zgodovino, kot recimo rimsko-katoliška katedrala svetega Ludvika, ki jo spet po kreolsko oni imenujejo kar na kratko Saint-Louis. In to je ena izmed najstarejših cerkva na otoku. Z katedrale Marie Reine de la Paix, se pravi Marija kraljica miru, se ponuja tudi lep razgled na mesto, gre pa za cerkev oziroma katedralo odprtega tipa. Kot smo že prej rekli, polovica Mauricijčanov je hindujske veroizpovedi in zato najdemo po celotnem Mauriciju številne hindujske templje in Port Louis ni nobena izjema. V glavnem ti templji pa se odlikujejo po svoji živo pisanosti. Ne vem, če sem že povedal, mi imamo tudi sorodnike na Trinidadu, ki so tudi hindujci, in ko se jim poslal te slike, so rekli, da takih živopisanih templjev, kot so na Mauriciju, pa na Trinidadu sploh še niso videli, kar je tudi spet neka posebnost. Se pravi, delavci, ki so bili pripeljani za delo na plantažah iz Indije, so s sabo prinesli svojo vero in pač odraz tega je pač današnja tudi verska sestava Mauricija. Se pravi, kot po celem otoku, tako tudi v Port Louisu najdemo eno zraven drugega hindujski tempelj, katoliško cerkev, mošejo, pa tudi kakšne kitajske templje in pač v vseh teh verskih zgradbah pa prebivalci izražajo svojo vero. To sem tudi že prej povedal, da je za Indijo in Nepalon Mauricij tretja država z največjim procentom hindujcev med prebivalci. Mauricij je tako otok, kjer se mešajo različne kulture in religije, saj so priseljenci, ki prihajajo iz 3 celin, s seboj prinesli svojo kulturo, prepričanja in tradicije. Kakšna pa je prepletenost med takšnimi, rečemo, arhitekturnimi elementi različnih religij pa narodov? Se to nahaja v bližini drugega oziroma so to posebej ločeni deli mesta, daleč na razen? Kar isti ulice. Recimo čez cesto je cerkev, pa mošeja, potem malo naprej stoji hindujski tempelj, potem tam vidiš kitajsko pagodo, tako to je vse eno zraven drugega, ni neke ločnice. Mesto z polnim pomenom besede. Ja, točno tako. Na fotografiji vidimo pač kitajske pagode, vendar sino Mauricijčani, ki so na otok prišli kot trgovci, večinoma niso budisti, ampak so kristjani.
Port Louis je tako kaleidoskop kultur z utripom Evrope, Afrike, Indije, Kitajske in Bližnjega vzhoda. In kjer nekako najbolj začutiš utrip mesta, pa je centralna tržnica oziroma v okolici centralne tržnice. Sicer ta predel ne izgleda najbolj vabljivo, ponuja pa ugodne nakupe in tisti pravi vpogled v življenje lokalnih prebivalcev. In zato je pač obvezen tudi obisk živahne centralne tržnice, kjer se lahko zlijemo z domačini. V izobilju je seveda eksotičnega sadja, zanimivo pa je, da v bolj hriboviti in višji notranjosti pa pridelujejo tudi zelenjavo. V pritličju te tržnice tako prodajajo zelenjavo in sadje, tudi nekaj začimb, v zgornjem nadstropju pa v glavnem spominke, ki sicer prihajajo iz Madagaskarja, niso lokalnega izvora in imajo pa kar zasoljene cene. No, moj najljubši tropski sadež je ananas, ki ga vedno tako lepo servirajo, dosti bolj sladek in boljšega okusa, kot če ga kupimo pri nas, vendar to je zaradi kratkih transportnih poti, saj ga ni potrebno z otoka pač pripeljati v Evropo. No, najdemo tudi precej zelenjave in kot sem rekel, tu upravljajo nakupe lokalno prebivalstvo, obenem pa tudi vsak turist, ki pride v Port Louis, se ustavi na tej tržnici, tako da v grobem lahko rečemo, da se na tej tržnici lokalno sreča z globalnim. To potrjuje tudi, pardon, da te prekinjam, to potrjuje tudi nenapisano pravilo, no, da navadno za pristnejše doživetje kraja in kulture se vedno je treba podati na tržnice, ne, še posebej takšne tržnice, ne, kamorkoli potujemo. Ker tam najbolj pač vidiš utrip mesta, pa tudi kako živijo lokalni prebivalci. No, na Mauriciju pridelujejo tudi zelje, kot lahko vidimo na tej fotografije, vseeno pa na 4/5 obdelovalnih površin še danes pridelujejo sladkorni trst. Ponudba začimb na centralni tržnici me je kar presenetila, je bila zelo skromna, se pravi, to je bila skoraj ena izmed redkih stojnic, kjer so prodajali začimbe. V zgradbi čez cesto pa se nahajata mesna in ribja tržnica, vendar zaradi smradu pa tudi nehigienskih razmer jo tudi lahko kar preskočimo. No, največji kraj na skrajnem severu Mauricija je Grand Baja oziroma Grand Bay, kar se lahko imenuje prevaja kot veliki zaliv in leži pa od podkvastem zalivu Indijskega oceana, ima pa prekrasno turkizno barvo morja. Ima tudi veliko nakupovalno središče in se pravi služi kot trgovsko središče za skupnosti v okolici, je pa center nočnega življenja in ravno to, kar sem prej povedal, na isti ulici čez cesto najdemo cerkev na levi strani, potem na desni strani je mošeja, nedaleč stran, se pravi na isti ulici pa še živobarvni hindujski tempelj. To je res arhitekturno, je to koliko različnih elementov, to je res zelo pestro za oči, tako kot smo prej povedali. Izjemno zanimivo tudi po eni strani, vse na isti ulici, istem kraju. Recimo taka pestrost, to sem tudi zasledil na malezijskem otoku Penang. Tudi tam so vse različne verske zgradbe, pa pač locirane ena ob drugem kot na Mauriciju. To je mogoče po tvojem mnenju bolj značilno za takšne kolonialne države oziroma otoške kolonialne države v zgodovini, da so pač res tako seveda kulturno pestre, na kaj meniš mogoče? Vsekakor, zato ker pač so prišli ljudje z različnih vetrov in ti ljudje so v sabo prinesli svojo kulturo, svoja verovanja in posledično so pač zgradili verske zgradbe in ja, vsekakor je to povezano z kolonializmom in priseljevanjem. Dobro pa je, da so v tem primeru tudi ohranjene, saj da dejansko nek takšni simbiozi, večji kot pa mogoče drugod, kot slišimo. Ja, zato sem pač tudi Mauricij je ponosen na svojo veliko mero strpnosti med prebivalci. No, še malo severneje od Grand Baja pa najdemo kraj Pereïber, kjer sem tudi jaz bil nastanjen v času mojega obiska in je v veliki meri posvečen turizmu. Ima eno najbolj priljubljenih plaž na Mauriciju in zato je popularen med domačini in turisti.
Nahaja se na skrajni severozahodni obali in načeloma velja, da zahodna obala ima dosti manj dežja kot vzhodna obala, ker padavine prihajajo z jugovzhoda, oblake pa potem ustavi hribovje v notranjosti otoka, se pravi, oblaki se tam izlijajo in zato pač potem v Pereiberu in v drugih krajih večino časa sije sonce. Pereiber ima tako eno najboljših plaž za družine z otroki, primerna pa je tudi za neizkušene plavalce, ker je morje ves čas mirno, brez valov in močnih tokov. Za vikende pa za praznike so plaže na Mauriciju zelo polne, takrat pridejo vsi lokalci, ker pač ne delajo, so prosti, so na plaži, imajo piknike, pojejo, plešejo, se kopajo, skratka, imajo se zelo lepo, kot turisti. Prej si že omenil tudi en znameniti hotel, oziroma tukaj je moje vprašanje, če na takšnih lokacijah veliko teh hotelov luksuznega tipa, oziroma za potrebe luksuznega turizma? Ja, recimo v Pereiberu niti ne, medtem ko v predelu Le Morne ali pa v Trou-Aubichu, tam pa najdemo dosti razkošnih hotelov. No, Pereiber najdemo na severozahodu otoka, zato ponuja krasne sončne zahode in tako da priljubljena aktivnost v večernih časih je pač sedenje na plaži in opazovanje sončnih zahodov, ki so pa v različnih barvnih odtenkih. No, naj se dotaknem še hrane, pač gre za otoško destinacijo in imamo precej morske hrane, ki jo ponuja ocean, polno pa je tudi food truckov, ki ponujajo preprosto ali cenovno ugodno hrano, pa najdemo pa seveda tudi riž, pa potem testenine, azijske jedi, kitajske jedi, obenem pa seveda tudi hamburger, pico, kebab, tako da ni da ni. Zdaj pa mene malo dobro. No, najdemo pa tudi lično prodajalno sadja na ulici v Pereiberu, v teh vozilih pa prodajajo sladoled, se pravi, igrajo neko tako otroško melodijo, da potem pritegnejo otroke in potem pač tu lahko kupiš sladoled. Skrajni sever Mauricija se imenuje Cap Malheureux, kar pomeni nesrečen rt, vendar danes s številnimi pač palmami, pa ker je posvečen turizmu, ne izgleda nič kaj nesrečno, ampak bolj idilično. Na tem kraju naj bi namreč leta 1810 Angleži napadli otok in ga odvzeli Francozom, medtem ko spet po drugi teoriji pa je to nesrečen rt, ker naj bi v bližini tega rta potonilo dosti ladij. No, tu pa najdemo eno večje znamenitosti Mauricija, to je cerkvica Notre Dame Auxiliatrice, z rdečo streho, belim pročeljem in modrim nebom se pogosto znajde na fotografijah številnih turistov, ki pač obiščejo otok. Čisto ob morju pa najdemo tudi pokopališče, na katerem so grobovi vseh vrstev razen hindujcev, kajti hindujci svojih mrtvih ne pokopajo v zemljo, ampak jih sežgejo, pepel pa raztrosijo v morje. No, kot sva že prej rekla, Mauricij je na južni polobli in zato ima obrnjene letne čase, kot so pri nas, vendar je skozi celo leto na otoku prijetno toplo, se pravi, da je okrog 25 stopinj Celzija in razlika med poletnimi in zimskimi meseci je minimalno, vseeno pa je v našem zimskem času, ko je tam poletje, na otoku več padavin, se pravi več dežja, večinoma so padavine kratkotrajne, občasno pa Mauricij prizadanejo tudi orkani, ki lahko trajajo po nekaj dni. Če te lahko na tej točki vprašam, verjetno v tem času, ko si ti bival na Mauriciju, nisi doživel nobene takšne vremenskega ekstrema, so vidne kakšne posledice teh orkanov ali pa kaj podobnega, oziroma je to vse tako urejeno za tem? Ko sem jaz bil na Mauriciju, je bilo ves čas lepo vreme, tako da je bilo ves čas toplo in sončno.
zdaj, če so vidne posledice ali ne, moramo pač vedeti, da Mauricij to ni tako čisto urejeno, kot bi si človek mislil, ne. Ampak, če pogledaš dvorišče ljudi, imaš tudi občutek, kot da bi včeraj šel orkan skozi to območje, ne. Tako da vse ne moreš pač pripisati vetru, ampak pač ljudje tam tako živijo, ne. No, naslednji kraj je True-Obiš, ima eno najlepših plaž na otoku, dolgo 2 kilometra, in samo ime True-Obiš pa v francoščini pomeni srnjena luknja, to pa izvira iz časov, ko so se tu ustavljali Francozi in so na tem mestu pač lovili srne, ker so se morali prehraniti in so pač tu našli srne in dobili meso. Prvotno je to bila majhna ribiška vasica, danes pa ima dosti turistične infrastrukture, se pravi hotele, restauracije, trgovine, tako da je bolj ali manj v celoti predan turizmu. Lahko vidimo zelo fotogenične plaže, no, ki so večinoma nastavnice vseh teh turističnih aranžmajev, no, na te za oddihe na teh rajskih otokih, ne, med katere so tudi Mauricij. Ja, res je. Meni pač ta plaža v True-Obišu, zato letos, ko grem ponovno na Mauricij, bom nastavljen pač na tej plaži in potem plaža tudi v Le Mornu, sta dve res najlepši plaži, vendar na Le Morn ne bom nastanjen tam, ker so hoteli tam precej dosti dražji. Tam so pač najdražji hoteli na Mauriciju. Zelo visokega cenovnega razreda, seveda, pač luksužni turizem, torej tudi cveti, ne, na nek način. Točno tako, ja. No, seveda pa se lahko z plaže podamo tudi na izlet do bližnjega koralnega grebena, kjer lahko snorkljamo ali pa tudi plavamo z želvami. No, površje Mauricija se z obalnih predelov dviga do centralnega platoja, ki je visok okrog 700 metrov, medtem ko najvišji vrh otoka je visok 828 metrov, na fotografiji pa vidimo Peter Both, vsaj sicer tu se bolj slabo vidi, vendar ta vrh ima tako kroglo na vrhu, ki je pač naravnega izvora. No, že prej sem rekel, da so Nizozemci uvedli sladkorni trst ter pripeljali prve črnske sužnje z Madagaskarja za delo na plantažah. Po koncu sužnjelastništva pa so Angleži iz svoje nekdanje britanske kolonije Indije pač pripeljali številne Indijce, ki pač še danes, in to še se danes odraža na prebivalstvu Mauricija. Ostanek vulkanskega nastanka Mauricija je tudi krater spečega vulkana, ima premer 300 metrov, globino 80 metrov in na dnu je jezerce, imenuje se True-Surf. Nahaja pa se blizu mesta Curepipe, na višini skoraj 600 metrov. In z roba kraterja, tega pač spečega vulkana, se ponujajo lepi razgledi na vse strani, tudi do morja, pa tudi na številne veličastne spetine otoka. Torej, če te lahko na tej točki še vprašam, zaradi te hribovite notranjosti, kljub svojim čudovitim plažam, je tudi zanimiva točka za pohajkovanje oziroma za pohodništvo, no, na Mauriciju. Ja, res je, to je pač zeleno srce z bujno vegetacijo, ima tudi nekaj hribov in nekateri ljudje se pač tudi odločijo, da grejo na pohode, vsekakor pa večina ljudi gre na pač obisk nacionalnih parkov, popularna aktivnost, kot bo kasneje povedal, pa je tudi vzpon na to 500 metrov visok Le Morn. No, to pa je na fotografiji mesto Curepipe in če vidimo, ime je čisto angleškega izvora, se pravi, Angleži bi rekli Curepipe, vendar pa ker Mauricijčani povejo po kreolsko, ne povejo Curepipe, ampak ime izgovorijo Curepipe, je najvišji ležeči kraj Mauricija, ima bolj hladnejšo in deževno podnebje in ravno tu so se pač nastanili belci, ko so bili na otoku, ker je bilo podnebje bolj prijetno. No, hindujci kot prevladujoča religija na otoku pa imajo tudi svoje pomembno svetišče, to je Grand Basin ali Ganga Talao, to je spet vulkansko jezero na višini okoli 550 metrov. S tem je seveda spet povezana legenda, naj bi bog Šiva, eden izmed glavnih bogov
hinduizma, ki na glavi nosi sveto reko Ganges, je obiskal Mauricij in se je svojo družico Parvati sprehajal ob jezeru, ko mu je z glave padlo nekaj kapljic vode in to je pristalo v jezero in zato je jezero postalo sveto. Vendar je boginja Ganga bila jezna, ker se njena voda po nepotrebne razliva, vendar je bog Šiva pomiril z besedami, da bodo nekoč na tem otoku bivali Hindujci, ki jo bodo častili in to se je dejansko tudi zgodilo. Tako da Zanimiva legenda. Ne? Obenem pa Hindujci verjamejo, da je to vulkansko jezero podzemno vseeno povezano z sveto reko Ganges in zato ob jezeru najdemo številna svetišča in oltarje, to posvečeno bogu Šivi in seveda tudi drugim božanstev. Ob vstopu v kompleks stojita 2,33 metrov visoka kipa, ki sta najvišja kipa na Mauriciju in od tega je eden posvečen bogu Šivi, najdem pa seveda tudi druge bogove, to je recimo opičji bog Hanuman. Ravno v soboto je bilo vprašanje pri Jokerju, kateri hindujski bog ima podobo opice in to je ravno opičji bog Hanuman, ki ima podobo opice zaradi svoje mame, ki je bila spremenjena v opico in potem tudi eden izmed bolj čaščenih bogov pa je Ganeša, ki ima slonovo glavo, za njega pa pravijo, da je Parvati je bila dosti sama, ker Šive ni bilo doma in se je zaželela otroka, ki ga je ustvarila, vendar ko je Šiva prišel domov, je otroku odsekal glavo in ker je bila Parvati tako žalostna, se je odločil, da bo otroku dal novo glavo, pač od prve živali, ki bo prišla mimo in mimo je prvi prišel slon in zato ima Ganeša danes slonovo glavo. Ob tem jezeru pa se odvija tudi največje hindujsko romanje izven Indije, pač zbirajo se tu verniki, ki izvajajo različne molitve, meditacije, obrede in darovanja. Ravno to sem te mislil na tej točki vprašati, če to predstavlja pomembno romarsko destinacijo oziroma kraj, ker s vsemi temi templji pa kipi oziroma spomeniki v tej religiji bi to lahko bilo. Kaj pa je še mogoče kakšna druga romarska atrakcija oziroma lahko rečemo romarski sveti kraj, mogoče kakšne druge religije, če ga poznaš, je tudi pomemben na Mauriciju? Nisem drugega nič zasledil, vedno je pa omenjeno, da je pač ta Ganga Talav kraj za največje hindujsko romanje. Medtem ko drugo ni nič tako bilo nikjer napisano oziroma da bi slišal. Se smo lahko videli po vseh teh tudi legendah in zgodbah, ki se nam predstavljajo, da je res pomembno, tudi to, da vreme, da je povezano z reko Ganges, to jezerce. Zelo zanimivo. Ja. No, kot sem že prej povedal, večina turistov se pa poda tudi v zeleno notranjost, se pravi otoka, in nacionalni park Black River Gorge je tako prelepa soteska, skrita v tropskem zelenju, pri bovitem jugozahodnem delu otoka in je pač pravo zeleno srce otoka z bujno vegetacijo. Ovinkasta cesta ponuja razglede tako proti morju na jugu, kot tudi na z drevesi poraščeno hribovito notranjost otoka. Se pravi, razgled nam seže od turkiznega morja do zelenih vrhov. Obenem Black River Gorge je največji nacionalni park Mauricija in največji zaščiteni gozd na otoku, ki zajema 2% površine otoka in ravno zato je bil ustanovljen z namenom, da se ohrani naravna vegetacija otoka, ki je bila precej pač spremenjena skozi zgodovino. Najdemo pa tudi številne slapove, ponaša pa se tudi z bogatim rastlinskim in živalskim svetom. O prihodu prvih kolonizatorjev je bil v Mauriciji skoraj v celoti poraščen z gozdovi, vendar so drevesa posekali in danes je tako samo 20% otoka prekrivajo drevesa. Ena večjih znamenitosti Mauricija je geopark Chamarel, kjer za plačilo približno 11 evrov najdemo naravni fenomen, to je Seven Colored Earth oziroma zemlja v 7 barvah, ki se v soju sonca čarobno prelivajo in so prava paša za oči. Gre dejansko za ostanek vulkanske aktivnosti in je to pač kontrast modremu nebu in bujnemu zelenju. Pravijo pa, da se ne loči samo zaradi barve, ampak tudi za gostote, ker kljub temu, če ta pesek pomešamo med sabo, se bodo plasti postavile nazaj v svoje barve. Blizu seveda tudi najdemo orjaške želve s sejšelskega otočja Aldabra, to tudi podobno recimo kot na Sejšelih ali pa na
Zanzibaru, pač zanimivost. Ima pa Šamarel tudi svoj 100 metrov visoki slap, ki je najvišji na otoku, nedaleč stran pa tudi destilarna ruma, saj kot vemo je rum ostanek sladkornega trsa. Priljubljena lokacija na južni obali je razgledna točka imenovana Makont in z te lokacije se ponuja osupljiv razgled na obalo, modro laguno Indijskega oceana in zeleno notranjost otoka. Kot sem že povedal, Mauricij ima razgiban relief z gorami, planotami in obsežno obalo in predvsem neokrnjen in slikovit je jug otoka s številnimi naravnimi lepotami. No, lahko si za plačilo 150 € za 15 minut tudi privoščimo polet nad otokom s hidroplanom. Ne vem, tokrat, ko sem bil prvič, nisem šel, mogoče bom pa šel letos, se še nisem čisto točno odločil. No, ena izmed večjih naravnih znamenitosti je pa polotok Le Morne, ki ima obliko glave morskega psa kladivarja, nad njim pa kraljuje 556 metrov visoki osamelec Le Morne Brabant, ki pa je pod zaščito UNESCO. Seveda ima tudi on nekako svojo legendo, saj je zaradi povezave s suženjstvom na seznamu svetovne dediščine pri UNESCO in na vrhu te gore so svoje zatočišče našli sužnji, ki so se skrivali po jamah. In po koncu sužnjelastništva pa so na goro splezali policisti, da bi jim povedali, da so postali svobodni ljudje, vendar pa so oni mislili, da so jih policisti prišli ujet in namesto pač, da bi postali svobodni ljudje, so se zagnali s pečine v smrt. Tako da je pač Le Morne tudi simbol boja sužnjev za svobodo, pa tudi njihovega trpljenja in žrtvovanja. No, nekoč so na tem osamelcu živeli sužnji, danes pa številni turisti po kar zahtevnem vzponu lahko uživajo v prekrasnem razgledu, ki seže tudi do plaže Le Morne, ki zame velja za eno izmed najlepših plaž na celem otoku. Se pravi, dolga peščena plaža s koralnim peskom, dopustniki sproščeno ležijo v senci pod palmami, ki se zibljajo v vetru, s pogledom na magično moder ocean, ki mu ni videti konca. Se pravi, to je to, kaj dejansko vsi iščemo na tropskih počitnicah. In zato pač pravijo, da je Mauricij biser Indijskega oceana in obenem tudi zelo popularna destinacija za preživljanje medenih tednov. No, Le Morne ima javno plažo, ki je vsem dostopna, medtem ko levo in desno od nje so locirani najbolj prestižni hoteli na Mauriciju, vendar kljub temu, da tu so najbolj prestižni hoteli in so si pač večino najlepših obalnih predelov prisvojile znane hotelske verige, pa so vse plaže na Mauriciju javno dostopne, se pravi javne in vsem dostopne, tako da se je možno povsod kopati ter uživati v prekrasnem morju. Kar sem počel, seveda tudi jaz. Torej, te plaže so večinoma javno dostopne, kar je super, kaj pa mogoče te kompleksi? Je to mogoče si bolj mogoče od bližje ogledati, ali so to tako res ločeni oziroma omejeni rezorti, do katerega zunanji tisti, ki niso gosti, nimajo dostopa? Dejansko nimaš dostopa, vendar je to vse odprto proti plažam, kot vidimo tu na fotografiji. To je slikano z območja hotela. Če pač ni nobenega varnostnika, seveda normalno lahko greš noč, se sprehodiš po teh potkah, seveda ne moreš uporabljati nobenih storitev hotela, sprehodiš se pa vseeno lahko in narediš kako lepo fotografijo, pa pač vidiš, kako ti petični hoteli izgledajo. Tako pač ja, dostopnost teh hotelov do plaže pa res tudi, mislim, zanimiva dejansko, da so plaže odprte. Mogoče pa še imam vprašanje v zvezi s koralnimi grebeni pa turami, oziroma kakšna je dejansko ponudba v okviru turizma za ogled teh grebenov, oziroma tisti, ki so pač mogoče dlje v morju oddaljeni. Ja, ponudba je zelo pestra, saj obstaja dosti izletov z čolni, tako imaš neke izlete do 3 otokov, izlete do 5 otokov. In pač potem na teh otokih lahko snorkljaš, koralnih otokih lahko snorkljaš, potem meni je sploh zelo zanimivo pač tudi
plavati z želvami. Potem imaš tudi neko aktivnost plavanja z delfinami, vendar ta mi ni bila nikoli preveč pri srcu, ne, ker ti dejansko posegaš v njihovo območje. Vsekakor pa je ponudba izletov na otoku zelo, zelo pestra, pa tudi turistov je zelo dosti, verjetno vsako leto več. In zdaj, ko smo pri koncu oddaje, mogoče še nasvet za vse popotnike, ki se tja odpravljajo oziroma se imajo namen odpraviti, kaj bi jim svetoval, povedal za na konec, mogoče. Najprej bi jim svetoval, da naj dobro spremljajo cene letalskih vozovnic, ker jaz sem na Mauriciji hotel iti prvič pred 2 letoma in ni mi uspelo najti vozovnice za manj kot 1200 oziroma 1300 evrov, kar se mi je zdelo absolutno preveč. Potem pa vseeno lansko leto, ne vem, okrog maja, mi je uspelo najti vozovnico za 700 evrov, kar se mi je zdela ugodna cena in sem potem pač takoj rezerviral. Da se na Mauriciju najti tudi cenejše prenočitve, to, kar so pač govorila o teh petičnih hotelih, to so pač tista smetana, kjer za nočitev plačaš po 500 evrov in več, medtem ko v hoteli, v kateri sem jaz bil nastanjen, je bila cena nočitve okrog 100 evrov, dajo se pa dobiti tudi apartmaje za manj denarja, pa tudi pač važna je lokacija, sedaj, če si pač čisto ob morju, seveda je dražje, če si pa bolj odmaknjen, recimo 100-200 metrov od obale, pa so seveda tudi že precej nižje. Drugače Mauricij ni poceni destinacija, tudi cene v trgovinah so nekako kot pri nas, pač hrana v teh food truckih je kar precej poceni, če pa greš v redno restauracijo, pa so cene kot pri nas ali pa tudi še dražje. In s temi nasveti sedaj zaključujemo današnjo epizodo. Upam, da ste vsi uživali. Miranovo predavanje si boste lahko ponovno ogledali na YouTube kanalu Popotniškega združenja ali pa ga poslušali v obliki podcasta na podcast platformah. Na tej točki se ti zahvaljujem, Miran, za tvojo predstavitev, čas in znanje, ki si ga delil z nami. Prav tako pa gre zahvala tudi vsem vam, ki nas spremljate. Tako da do naslednjič, veliko potujte, lepo se imejte in se vidimo. Bon voyage! Svidenje.